To je Dejan Vračič in to sem jaz. In to je trenutek od mojega prvega bike fittinga. Če še ne veš, bike fitting je postopek, kjer se kolo prilagodi kolesarju in se zoptimizira njegovo udobje, zmogljivost in učinkovitost. S tem se tudi prepreči nadaljnje poškodbe, kot so bolečine v hrbtu, nogi in kolenu. Pa gremo od začetka. Dež. Evo, smo že gledali na bike fittingu. Pri kosti je nekje za L 1,79 do 1,85 je L. Prej sem imel manjšega, pa sem lahko pod zid. Tako, ok, ker zdaj tako gledam. Ampak za višino imaš še relativno nizko sedeš. Torej, načeloma, koliko si mi zdaj povedal, blaznih problemov na kolesu nimaš, ne? Ne. Mi bomo zdaj izhajali iz tega pač, da je nič ni narobe. Sedeš tudi že kar izdela, ne, tako da sem rekel, nič takega. Malo je, ja. Pa ni mi logično, ne, veš, ga imaš že ful nazaj, ga imaš postavljanje, ne? Tu tudi... Ja, tu sem takrat naredil za kronometer, da sem ga dal nazaj. Ja, ampak si ga opustil? Pa sem ga opustil. Ok, nekaj zdaj, če ti gledaš, ti narediš ogromno kilometrov na leto, ok, to ni hec. Zdaj, če je karkoli narobe na kolesu, ali je kaj narobe s tabo, ali je kaj narobe s kolesom, te stvari se samo potencirajo na koncu. To je problem. Zdaj ti si že zelo mlad, ne? Da telo še določene stvari pokompenzira. Starejši si lahko narediš kako škodo, to je to, ni nič živega. Jaz sem dirkal pred 20 leti profesionalno. Če te je kaj bolelo, si mislil, da se to je normalno, da te nekaj boli, ni normalno, ok? Pa tudi za imam posledice, jaz sem tudi delal takrat 30.000 km sem delal na leto. Še eno stvar opazil tu takoj, pogledaš krmilo, pa guma, imaš zamaknjeno. Mogoče, ja, malo. Malo, to je konkretno, veš. Koliko pa narediš cesta, trenažer? 60-40. Cesta, ne? Trenažer. Več si na trenažeru? Pa je. Ok, vsaka ti čas. Dobro, jaz sem nekaj, to je samo da vem. Po pregledu kolesa je sledil fizični pregled, da vidi, kaj lahko pričakuje in na kaj mora biti pozoren. To vključuje razporeditev teže, ko stojiš, širina medenice za širino sedeža, da imaš podporo in da ne sediš kje drugje, da ti ne povzroča težav. Pregled stoječe pozicije, ki se takoj opazi, če je kaj zamaknjeno, kar bi lahko vplivalo na tvojo pozicijo na kolesu. Sledi pregled vratu, predvsem za kronometer, predklon, ki ti lahko pove kar nekaj o dolžini do krmila, poravnanost nog, kar vpliva na položaj ploščic na samem čevlju, nazadnje pa, kar je najbolj pomembno, fleksibilnost samih mišic. Te ti določajo maksimalen kot med samim kolesarjenjem, kjer je tvoj izkoristek najboljši. Potem je optimiziral ploščice glede na ugotovitve in začeli smo kolesariti. Kot je že na začetku povedal, je videl, da je sedež bil premaknjen zelo nazaj. Zdaj pa opazil, da tudi sedim 2 cm preko sedeža, kar pomeni, da ne sedim na medenici, ki bi mi dajala podporo, ampak malo bolj naprej, ki pa ni idealno za tisti del telesa. Rame imam sproščene, kar samo pomeni, da mi kolo ni predolgo. Preden se vse začne, bo samo popravil zamaknjeno krmilo, kot je že rekel na začetku, odtegovanje vijakov je šlo pa zelo na tesno. Ja, vidim, da nisi že dolgo, nisi premikal. Adi. Trenutno premika krmilo, da bo nosilec krmila usporedno z gumo. Jaz sem zmeraj gledal nosilec za Garmina, ki pa je bil zategnjen malo pod kotom. Zato tudi nisem opazil te malenkosti. Nato je tudi videl, da nosilec krmila ne drži krmilo čisto na sredini, ampak malenkost v desno. Osebno tega res nisem nikoli opazil, ampak vsaka malenkost se pozna. Sledilo je ravnanje ročk. To sem vedel, da je treba poravnati, ker je bila desna ročka že res zvita navznoter. Tako jih je poravnal, da so bile obe ročki na isti višini, da se ne držiš bolj v eno stran kot v drugo stran, ki ti lahko na dolgi rok naredi kar veliko težav. To je bilo, kar se tiče glavnega dela, zdaj pa k bolj naprednemu sklopu in številkam.
Kot se vidi, imam trenutno gor senzorje, ki sledijo mojemu gibanju in na zaslonu prikazujejo različne kote, ki so važni pri kolesarjenju. Bike fitting sestavljajo 3 različne točke, ki se med sabo dopolnjujejo. Pozicija ploščic na čevljih, pozicija na sedežu in pozicija krmila. Če premaknem samo eno od teh točk, recimo ploščice, se potem s tem spremeni tudi pozicija, kjer sediš, kot tudi dolžina do krmila, saj se moraš stegniti malo manj ali malo več. Zato se bike fitting zmeraj dela v celoti, ker če se popravi samo eno stvar, je velika verjetnost, da se lahko poruši celoten sistem, ki ti še poslabša pozicijo na kolesu. Zdaj pa nazaj k bike fittingu in moji poziciji na kolesu. Opazil je, da imam dokaj uredno naštimano kolo in veliko možnost za izboljšavo izkoristka, tako da mi je malo dvignil sedež in ga premaknil naprej, kar me je mogoče malo presenetilo. Zdaj obstajata 2 možnosti, kako se ti odzoveš na te spremembe. Ena možnost je, da ti sploh ne občutiš teh sprememb, ne glede na to, kaj se spremeni. Lahko dobesedno spremeniš celotno konfiguracijo kolesa in ne boš občutil nobene razlike, kar je odlično za samo adaptacijo, ampak tukaj je lahko tudi problem, da se hitro navadiš tudi na slabo pozicijo, če se prav ne štima. Sem spadam tudi jaz. Druga opcija pa je, da občutiš vsako razliko, vsak milimeter, ki se spremeni na kolesu, ne glede na to, a so samo ploščice, samo malo višji sedež, malo premaknjeno krmilo, vse občutiš in te vse moti, kar ima tudi pluse in minuse. Na vprašanje, kaj je boljše, tukaj ni nepravilnega odgovora. Glavna naloga pravilno nastavljenega sedeža je sama višina sedeža in da tvoje kosti fizično sedijo na sedežu, kar pomeni, da si bolj stabilen in se manj premikaš. S tem tudi povečaš svoj izkoristek. Po nekajkratnih manjših spremembah sedeža in premika naprej, sem prišel v najboljšo pozicijo na sedežu, kjer se minimalno premikam in imam največji izkoristek. Po pregledu simetrije obe strani daje vse isto in v aeropoziciji, ki je bistveno zunaj in na tekmah, pa tudi kratek test pod stresom na visoki moči, kjer se lahko pozicija tudi spremeni, smo prišli do zaključka, da je to pozicija, po katero sem prišel. Jaz na narezi, ti voziš, spremljaš, pa se slišno, ok? Da, če karkoli takega, gledaj, imaš moj kontakt, piši, riši, kliči, karkoli. Ok, da jaz vam poštimala, da tu jaz ne vidim nekih problemov, tako da muka je. Muka? Ja. Ne vem, tako da bi noter vroč statično. Pa vse imaš ventilatorje, pa ni vroč. Ne, samo ni isto kot zunaj.